Jaz sem Matija in poučujem ples tukaj v Sui Generis. Dodana vrednost, ki jo mi nudimo ljudem oziroma parom, ki se udeležujejo naših tečajev, je ta, da je res sodeležni individualnega pristopa, posebej prilagojenega njim. Res postanejo njihove želje, njihove izkušnje, njihov svet, izhodišče za sam proces učenja. Mi smo prava izbira za tiste, ki si želite izboljšati samo zavest oziroma samo podobo, morda se želite spoznati z nekimi novimi koraki v plesu, morda želite osvežiti tisto plesno znanje ali pa preprosto izboljšati svojo govorico telesa ali pa preprost nastop pred množico ljudmi. Ples oziroma gib, ustvarjalen gib izboljšuje razumevanje okolice, odzivnost, empatijo. To so tiste ključne točke, kjer, preko katerih je ples dosegljiv vsem, ampak res vsem. Ne? Vabljeni, da nas pokličete oziroma nam pišete, mi se dogovorimo z vami za sestanek, potem pa sledi samo še, da zaplešete. Bravo in drži, tako, super, super, lepo. Dobrodošli, da zaplešete z nami.